Dobrodošli na kanalu Prepovedana zgodovina, kjer raziskujemo skrivnostne in pozabljene zgodbe iz preteklosti. V današnjem videu bomo raziskali eno izmed najbolj fascinantnih, obenem pa nepozabnih zgodb. Gre za zgodbo o slovenskem moravskem vojvodu in kralju Svetopolku, ki je na vrhuncu moči obvladal ogromno slovensko ozemlje od Lužic, Šlezije, današnje Češke, Slovenske republike oziroma Slovaške, Madžarske in celo delov Romunije in Srbije. Obenem pa je prav kralj Svetopolk skupaj s kraljem Arnulfom Gorotanskim, s katerim sta se vojskovala za prevlado v slovenski Panoniji, sokriv, da so to deželo nazadnje prevzeli in naselili Madžari. Ostanite z nami, saj bomo razkrili vpliv teh dogodkov na evropsko zgodovino in slovensko dediščino. Svetopolk I. Moravski, znan tudi kot Svatopluk I. ali v nemških virih kot Cventibold, je bil najvplivnejši vladar tako imenovane Velike Moravske, pomembne slovenske države v srednji Evropi. Pod njegovim vodstvom je Moravska, pravilneje Čezdonavsko-slovensko, dosegla svoj največji ozemeljski obseg, politično neodvisnost in kulturni razcvet, zlasti v kontekstu širjenja krščanstva v slovenskem jeziku. Svetopolk se je rodil okoli leta 840 kot član dinastije Mojmiridov, vladarske rodbine, ki je v 9. stoletju vladala na današnjem Slovenskem, Slovaškem. Njegov stric je bil knez Rastislav, ki je znan po tem, da je leta 863 povabil brata Cirila in Metoda iz Bizanca, da bi širila krščanstvo med Slovenijo v njihovem domačem jeziku. Svetopolk je bil sprva upravitelj Nitre, pomembnega političnega središča na slovenskem vzhodu. V mladosti je bil zvest Rastislavu, vendar je okoli leta 870 stopil v stik z vzhodno-frankovskim kraljem Ludvikom Nemškim in sodeloval pri strmoglavljenju svojega strica. Ta politični manever mu je odprl pot do oblasti, a ga je kmalu stal tudi svobode. Franki so ga ujeli in vrgli v ječo. Leta 871 pa je Svetopolk pobegnil iz frankovskega ujetništva in prevzel oblast na čezdonavskem slovenskem ali obsežnem slovenskem ozemlju na levem bregu reke Donave. S pomočjo lokalnega slovenskega plemstva in vojaške podpore je kmalu začel upor proti Frankom. V naslednjih letih je uspešno odbil več frankovskih vojaških pohodov in se postopoma uveljavil kot samostojen vladar. Leta 874 pa je s kraljem Ludvikom Nemškim sklenil mir v Forchheimu, kar je pomenilo de facto priznanje neodvisnosti čezdonavskega slovenskega. Svetopolk je med svojo dolgo vladavino, med letoma 870 in 894, znatno razširil slovensko ozemlje pod svojo oblastjo, ki je obsegalo današnjo Slovensko republiko, Slovaško, Češko, Zahodno Madžarsko, del Šlezije, Lužice in celo dele Srbije ter Romunije, Transilvanije. Bil je izkušen diplomat in vojskovodja. V letih 882 do 884 je vodil vojaške operacije proti Frankom v slovenski Panoniji v deželi na desnem bregu reke Donave in utrdil oblast v južnih delih države.
Ena ključnih potez Svetopoljka je bila nadaljna podpora misiji bratov Cirila in Metoda, ki sta prispela na Slovensko že pod Rastislavom. Svetopoljk je zaščitil Metodovo šolo in s tem omogočil razvoj staroslovenskega jezika ali stare cerkvene slovenščine kot bogoslužnega jezika. Leta 880 je dosegel, da je papež Janez VIII potrdil Metoda kot nadškofa Panonije in Moravske, s čimer sta bila dosežena slovenska cerkvena in bogoslužna samostojnost. Po Metodovi smrti leta 885 je moral Svetopoljk zaradi pritiskov Frankov dovoliti izgon njegovih učencev, med njimi so bili najpomembnejši Sava, Angelar, Kliment, Gorazd in Naum, ki so kasneje nadaljevali delo v Bolgariji in Dalmaciji. Krščansko izročilo v slovenskem jeziku je ostalo trajna dediščina njegove vladavine. Svetopoljk je znal spretno krmariti med vzhodno-frankovskimi kralji, bizantinskim cesarstvom in papeštvom. Včasih se je prikazoval kot frankovski zaveznik, včasih kot samostojen kralj, včasih pa celo nasprotnik cesarja. Njegovi stiki z Rimom so bili ključni za priznavanje legitimnosti njegove oblasti. Njegova moč je bila tolikšna, da so ga nekateri viri iz tistega časa, vključno s papeškimi listinami, naslavljali kot Rex Sclavorum oziroma kralj Slovenov. Zdi se, da je bil udeležen tudi pri odstavitvi frankovskega cesarja Karla Debelega in ustoličenju njegovega nečaka, vojvoda Arnolfa Gorotanskega kot kralja. Kasneje je prišlo do novih nesporazumov in spopadov oziroma vojne z istim Arnolfom, vzrok pa sta bili pripadnost in nadzor nad slovenskim vojvodstvom Panonijo. Pri tem sta oba slovenska vojvoda in kralja, Arnolf Gorotanski ter Svetopoljk Moravski, občasno sodelovala tudi z Madžari, kar ima posledice še danes. Madžari so se v panonskem prostoru začeli pojavljati v 80. letih 9. stoletja, najprej kot najemniki in zavezniki kralja Svetopoljka. Ta je občasno sodeloval z Madžari kot plačanci v bojih proti svojim nasprotnikom, zlasti Gorotancem in Panoncem. Madžare je torej taktično uporabljal kot zunanje zaveznike pri obrambi svojega kraljestva pred Gorotanskim kraljestvom kralja Arnolfa Gorotanskega. Ob njegovi smrti leta 894 še ni prišlo do stalne naselitve Madžarov v Panoniji, a njihovi upadi so postajali redni. Za Svetopoljkom je namreč tudi kralj Arnolf sistematično najel Madžare kot svoje zaveznike in sicer jih je leta 892 pripeljal proti Moravcem ter z njimi udaril neposredno na Svetopoljka. Slovenci poznamo starodaven pregovor, ki se glasi: kjer se prepirata dva, tretji dobiček ima. Natanko to se je zgodilo v primeru Madžarov. V medsebojnem prepiru in vojskovanju sta Madžare drug proti drugemu uporabila oba slovenska kralja, Svetopoljk, ki jih je poklical prvi, in Arnolf, ki jih je najel za njim. Madžari so tako dobili možnost spoznati lepote, bogatstvo in primernost slovenske Panonije za bivanje, obenem pa so spoznali tudi vojaško moč obeh kraljev. Kmalu zatem sta oba kralja umrla, a Madžari niso preprosto izginili. Zato so nazadnje Madžari vse to izkoristili proti svojim bivšim zaveznikom in se naselili na osrednjem slovenskem ozemlju, v Panoniji. Njihova naselitev v začetku 10. stoletja je povzročila prekinitev neposrednega stika todonavskih in čezdonavskih Slovenov. S tem so bili tedanji Sloveni razbiti in razdeljeni na dva ločena dela, kar velja še danes.
Zaradi te ločenosti sta se nazadnje razvila dva posebne jezika in dva naroda ter dve deželi. Državi, ki pa jo še vedno povezujeta skupen izvor in ime, ne nazadnje pa tudi skoraj enaka zastava. Kralj Svetopolk je umrl leta 894. Po njegovi smrti je oblast prevzel njegov sin Mojmir II., vendar ni uspel ohraniti stabilnosti in enotnosti države. V naslednjih letih je Mojmirovo kraljestvo zaradi notranjih spopadov, medsebojnega prepira treh Svetopolkovih sinov in zaradi zunanjih groženj, se pravi madžarskih vpadov, začelo hitro razpadati. Do leta 907 je bila Moravska kot politični subjekt dokončno uničena, a dediščina Svetopolkove vladavine je vendarle ostala močna. Kralj Svetopolk je v zgodovinskem spominu Slovenov Srednje Evrope ostal kot simbol politične moči ter srednjeveške državne in kulturne samozavesti. Njegova podpora slovenski liturgiji in politično krmarjenje ter povezovanje z Rimom in Bizancem sta mu omogočila, da je zgradil državo z lastno slovensko identiteto, tako duhovno kot politično. Danes ga imajo za zgodnjega srednjeveškega državotvornega junaka Slovenske republike, Slovaške, Češke in tudi Slovenije. To je bila še ena izmed izjemnih zgodovinskih zgodb iz našega cikla na kanalu Prepovedana zgodovina. V njej smo raziskali pomembne dogodke z konca 9. stoletja, ko so se odvili tragični dogodki bratomorne vojne, zaradi katere so se v srednji slovenski deželi, pravzaprav pradomovini oziroma zibelki Slovenov, naselili tuji Madžari, ki so tam še danes. Upamo, da vam je bila zgodba zanimiva in poučna. Ne pozabite se naročiti na naš kanal in deliti videa, da tudi drugi spoznajo to skrito zgodovino. Se vidimo v naslednjem videu.